Letošnji prvi pomladni dan si bom zapomnila še po posebnem eventu. Naša draga Ajda Sitar je namreč svoj blog popolnoma prenovila, prenesla na drugo platformo in v to čast organizirala event v Narodni galeriji, kjer smo se sladkali z zvezdenimi dobrotami. Blogarke kot blogarke smo se seveda prej dobile v operi na kavi, malo počvekale, potem pa se odpravile na event. Kavarna Zvezda v Narodni galeriji je ena izmed novejših pridobitev v Ljubljani. Sama sem bila tukaj prvič tukaj, ker nam že dvakrat ni bilo usojeno. Tako da veste, v ponedeljki je zaprte tako kot preostale muzeji v Ljubljani. Pa pred, mislim, da 10. ali 15. tudi ne priporočam obiska, ker boste naleteli na zaprta vrata. Ajda nam je pripravila par kotičkov za Instagram na tečaje, kjer smo lahko dobili od Viši Idealje izdelke. Tako da si bote zdaj lahko ogledali enega izmed teh, kako lepo smo imeli vse pripravljeno. Jaz sem prišla z nohti v Viši Idealje barvah. Sladkali smo se z makroni, pa tudi Ajdino najljubšo tortico iz zvezde, za katero sem mičkem pozabila, kako se imenuje, ampak mislim, da je bila Luisa nekaj. Vsekakor ni bila zelo sladka, tako da je tudi jaz požegnam, da mi je bila všeč in si jo bom verjetno še kdaj naročila. Lepotne blogerke in novinarke smo se posedle za prisrčkane mehne mizlice. Sicer ne ravno soncem obsejani Narodni galeriji, kot bi se spodobilo za prvi spomladanski dan, ampak še vedno je bila svetloba res super. Moram vam pokazati nekine čevlje, kjer so fantastični. Na vašo žalost, moja noga tako ali tako ne bi šla notri, vam moram povedati, da jih je že pred leti kupila v Zari, tako da na žalost, ampak skledajo pa fantastično. Sedaj pa prepuščam besedo naši Ajdi, ki vam bo povedala nekaj o sebi, blogu ter ostalemu. Se vidimo, dija! Ko sem v bistvu 3 leta in pol nazaj napisala svojo prvo objavo, se nisem niti v sanjih predstavljala, da bi bo slovenska lepotna in modna scena tako dobro sprejela. Blog je jasno postal del mojega vsakdanjika, moj kreativni outlet, v katerem delim z bralci lepe in zanimive reči. Vse od lepotnih suženosti in dobrih produktov do modnih objav in utrinkov z mojega vsakdana in potovanj. Njegov podaljše predstavljajo danes družbena omrežja, brez katerih si roko na srce ne predstavljam več življenja. Prepričana sem, da je pri vas enako, torej vsaka kavica mora počakati vsaj na ene 5 fotografij, vsak šopek rož mora nujno na Instagram, enako velja tudi za nove trendi čevlje. Današnja naloga ustvariti eno lepo fotografijo v tem prečudovitem ambijentu tukaj v Zvezdi v Narodni galeriji, mislim, da ne bo zelo težka. Smo vam pa pripravili še tako malo dodatno aktivnost in sicer potekal bo Instagram natečaj. Vaša naloga je torej ustvariti eno lepo fotografijo, je deliti na Instagramu in zraven dodati 3 hashtage, to so hashtag idealno zajdo, hashtag Viši Slovenija in pa hashtag Zvezda Ljubljana. Te hashtage imate zapisane tudi na listkih, tako kot tudi kodo za Wi-Fi. V ta namen sem vam pripravila tudi 2 Instagram kotička, eden je tam, drugi tam ob steni, da bo mogoče delo malo lažje oziroma lahko poiščete dejansko inspiracijo, kjerkoli motiv je lahko vzeti z mize, s kjerkoli želite. Na koncu dogodka bo strokovna žirija izbrala zmagovalno fotografijo, avtorica pa bo prejela eno tako res lepo darilce. Jaz mislim, da se kar splača potruditi. Zdaj, skozi moj blog ste verjetno v meni izvedeli že marsikaj, predvsem tisti, ki me spremljate. Danes bom k temu dodala še kakšno zanimivost, detajli iz ozadja, ozrli se bomo pa tudi v prihodnost. Ker imam pa ob kavici vedno rada družbo, sem si zaželela dobre družbe in zato pogovor vabim urednico revije Gracija, Špiro Štomol in pa spletno urednico Živosloga. Konci. Ko smo v Lici? Da se bomo malo še slišati. Ja, lep pozdrav še z mani. Lepo pozdravljene. Lahko kar začnemo, morda ja. S vprašanji. Torej, Ajda, veljaš pravzaprav za začetnico vloganja na našem področju. Koliko let je pravzaprav s tem ukvarjaš? Moja prva objava datira v leto 2012, oktober, kar me sicer ne uvršča med
najstarejše vlogerke v Sloveniji, sem pa mogoče ena izmed najbolj pridnih, ker dejansko v meni ni minil teden od takrat naprej, da na mojem blogu ne bi bil objaven. Da, če zaradi tega.